Mogoče že veste, ker je trojka je bila najuspešnejša. Najuspešnejša trojka je bila Horvat Mihaela, Jeleni Melen... Jelen... Melani Jelen in pa Sara Makovec. Bravo, bravo. Najlepša hvala njim. One so bile to leto najuspešnejša trojka v Beltinci. Razdosili smo tudi skoraj 900 koledarjev po hišah. Vaši staršev, babic, dedkov, stricov, tet in ne vem koga še. In tretja. Moram v tem povedati, da še ena tretjina igralk ni vrnila spiskov koledarjev, tako bi prosil, ka to pri babici uredite. Tisti, ker pa ste uredili to in teh je kar nekaj, pa tretje mesto sta zasedli Horvat Neja in Nuša. Zato tudi za njo eno malo darilo. Zahvalo od ženskega nogometnega kluba Tele in Pomurje. Hvala vama. Drugo mesto. Prav tako sestri Cesar Lara in Cesar Kaja. Dajmo en aplav še za Cesar Kajo in Cesar Laro. Hvala ima. Prvo mesto pa z največ raznošenimi koledarji Vanessa Kuzma. Vsem, ki ste pomagali klubu do teh prepotrebnih sredstev, se še enkrat najlepše zahvaljujemo. Dajmo za vse še en aplavz, prosim. In zdaj, dokler Božiček še upravlja svoje poslanstvo, tam nekje med klubmi, bi se rad v imenu kluba zahvalil še eni osebi, to je Rose Boštjan Boko. Brez Bokojovi slik. Brez Bokojovi slik ne vem, kakši klubi bili. Zato, Boko, res najlepša ti hvala za vse to, kar si v teh letih naredil za naš klub. Vemo, kak je to. Doma ne voleš ženo, ne pistite sedno skos na slikanje, pa kaj bi šel, pa to. Zato smo pripravili za tvojo gospo en fajni windstopper, ka, da te ne de, pa da je omrzlo, naj se doma se gre v levnjen, ti pa bo šel fajn slikat, ej. Tebi... Bravo, bravo. Tebi pa poklanjamo en šampanjec, ker ga odprimo, da bomo pa prvake. Sem pa siguren, da bi tudi Boko van rad kaj povedal. Hvala. Dajmo en aplauz za Bokoja. Boko, ti si legenda, je. Še imam enega človeka v misli, ker je non-stop vsako leto res poravnava svoje obveznosti do kluba, to je plačuje članarino,
vendar zaradi tehničnih težav nikoli ne moremo njemu pokloniti recimo trenerke ali pa kaj druge, kaj je pač takrat v deljenju. In rad bi se zahvalil Klemenčič Jožef, prosim, da prideš. Ker vedno, pri njem vedno nekaj zmanjka, ali zmanjka tisti trenerka naročimo, ali ga nega tisti čas. In nikoli ne moremo dobiti, kaj bi njem za točno narino nekaj dale. Tako smo se odločili, ker on rad šrajfa, pa vse to, eno takšno mini omarico, gde si vijake, Notre Dame, pa to. Pa, če da je imel slučajno gumi defekt, en ključ takše. Klemenčič, hvala ti lepa, obljubljam ti pa tu, da bom ti probal anorak zrihtati. Že 2 meseca ga rihtamo, ampak na žal je ne še dok ne sprišel. Boko, zdaj mi je prav, kad sem tebe zrihtal, ampak povej, kad nemaš ti, kad sem ti ne mogel zrihtati. Evo, si me obtoživljajo, ajde, tako me tudi te. Ajde, en aplauz za legendo, pa za Klemenčiča. Božiček, Božiček, kak je zdaj? Smo telko, kaj idemo z U13-15, gdje predlagam trenerje U13-15, pripravite svoje igralke, pa bomo videli, če bo nagrada ali ne da. Smo? Maja Čuk.